Imenu očeta in sina in svetega duha. Amen. No, najprej moram povedati en vic. Ko sem kolegu Toniju povedal, kaj se nam je dogajalo, da smo bili, da se je slovenska policija seveda javila, da smo teroristi, da imamo eksploziv in kaj se je dogajalo, je rekel, pa ti bi mogel reči takole, excuso, excuso, karabineri, eksplozivo, la macchina, autostrada, Slovenija, eksplozivo, Italija. In če bi jim tako povedal, bi nas seveda zaprlo, ne? Brez eksploziva. Menda bi bili prvi zaprti brez eksploziva, ampak mi je to vedno smešno, neko se spomnim. Excuso, karabineri, eksplozivo, la macchina, autostrada, Slovenija, eksplozivo, Italija. Ja, no oziroma pa k resnim zadevam, ne? Torej, po kaj sem jaz šel k Patru Piju? Ja, seveda, sem šel po eksploziv, ne? Ampak eksploziv Patra Pija. In dobesedno, Bog ima tudi malo, tudi, bom rekel, humorja pozna na takšen način, ne? In dobesedno, ne da sem eksploziv pripeljal v Italijo, ampak sem eksploziv z Patro Pijom pripeljal v Slovenijo. Torej, kaj se dogaja? Gremo seveda mi za tem namenom, jaz telefoniram, ne, eno parim, ne, tudi Kristini, sestri in mene parim drugim in telefoniram. Grem v Italijo k Patro Piju, to, ne. Znači, nobenih drugih zadev, po kaj grem, zakaj grem. Jaz sem že vedel, zakaj grem. Noben ni vedel, zakaj grem. Tudi Jezuel ni vedel, zakaj gre. On je imel svoj namen k Patru Piju jeti, jaz sem imel pa čist svoj namen. Ne? In moj namen Patru Piju je bil, jaz sem to tudi napisal, tam so tisti listki, pa tisti svinčniki, pa sem jaz napisal sveti Patr Pij, prost, približno takole, ne. Prosim te, da si bolj prisoten pri naši molitveni skupini, pri sestri Kristini v Mariborju in da tam tudi spoveduješ ljudi, ker nimamo duhovnikov. In ko bi ne se še pol govoril, ne, pa trpi, ne, in pol seveda se mu zahvaljujem in ne, da bo spovedoval, ne, in pol mu je še malo tak, ga nisem slišal, da ne bi kdo mislil, da sem jaz zdaj slišal Patra Pija, ne, to bi že povedal, ne, nič nisem slišal, jaz sem to napisal, vrgul listek noter in pol še malo govoril, pa molil tam pri Patra Piju, ne, Patra Pij zdaj tam, ko bo zdaj, ko je spovednica, ne, noter ne bo nobenega, ampak noter bote vi, ne, pa še eden, ali bojo dva, ne, ampak za enega mu sploh prosil, ker drugega se že itak molimo k svetemu Šarbelu, torej bo prisotnost svetega Šarbela se tudi zelo povečala, pa še enega spovednika, svetega Leopolda Mandiča, napovedujem, da bo tudi sveti Leopold Mandič prišel in da bo verjetno ena spovednica, ki noter ne bo nobenega, in bomo videli, kakje čudeži se so že dogajali, ne? In bo treba verjetno še ena, dve spovednice narediti za vsakega enega. Torej za Patra Pija eno spovednico, za svetega Leopolda Mandiča, svetega Patra Pija, svetega Leopolda Mandiča, ne? In svetega Šarbela. Torej, mogli biti tri spovednice. Vse v stilu Svete Trojice. No in jaz to tudi pa to molitev, pa molim, pa ne, pa trpi, zdaj tam ne bo nobenega, ampak sej to ni važno, če ni noter nobenega, mi bomo vedeli, da ste vi tam, vi naredite tako, da bomo mi vedeli, da ste vi tam in se bodo ljudje spovedovali, ker nimamo župnikov, ni spovednikov. Ne? In še naj pride tudi sveti Leopold Mandič. In to je bilo v torek. Nekar meni jaz telefoniram danes Borisu in Boris meni, Borisov je bil pa ravno v torek, ne. V torek imajo pa molitveno skupino in molijo, ne. In je Boris meni pravi, Uroš, Patr Pij je bil v torek
vtorek pri nas je bil prisoten, je povedal, zdaj ne vem po komu, niti ni zdaj dobro, važno, včasih po kateri osebi, včasih po drugi osebi, včasih po tretji, niti zdaj to ni v končni fazi važno. Oglasil se nam je pater Pi in je kar precej govoril, ne? In je... In so se vsi čudili, joj, kaj pa zdaj to, pater pije, ne, pa tako je prisoten, no. In pol ob teh molitvah in, ne vem, po molitvi ali mes molitvi ali kakorkoli, ne, pravi Boris, ne, je Kristina rekla, ja pa pete spovedi, ne. Pa so se gledali čudno, kam bomo šli spovedi, če ni župnika, ne. Ja pater pije tukaj, je rekla. Ja, kakšen pater Pi, če ni noter nobenega župnika v spovednici, ne, se ne temen, da vidijo, če ni nobenega župnika v spovednici. Ja, pa kaj se čudite, pravite, pater Pi je noter, pete noter spovedi, ne, in, okej, okay, dobro je, se ena ženska upogumi, nič, in gre noter spovedi, ne, noter seveda nobenega, ne, po tistem, kaj mi vidimo, ne. In pride, pravi, pride ven Boris, pravi, pa res je pater Pi noter. A mi je šel kar po roke, mi je šel nekaj toplega in ono, mravlinčastega in ono, mi je šel po roke, pa res je noter. In pa so ljudi šli seveda noter k spovedi k patru Piju. Ne? In kaj je to tela zanimivost? Točno v torek, ko smo šla mla midva tam dol, ko sem jaz to patra Pija prosil, da naj bo prisoten z nami v Sloveniji, sploh v molitveni skupini v Mariboru. In da naj spoveduje ljudi. Tudi ko spovednice ne bo nobenga, da bomo mi vedeli, da je on noter, ne? Naj pokaže nam neko znamenje, da bomo mi vedeli, da je on noter. In da bodo se ljudje spovedovali. No, dobro je, ajde. In vtorek, točno, v momentu je bilo, mislim, da smo celo popoldne prišli, da je bilo praktično tistega časa ali tisto uro, tako svetopisansko verjetno točno bo pravilno to, ja. Tisto uro je bila moja prošnja izpolnjena od patra Pija in ker je bila to seveda sveta prošnja, ne egoistična za mene, ampak ki se je šla za spovedovanje ljudi, za prisotnost patra Pija v naši molitveni skupini, večjo prisotnost, se je že oglasil, ampak še večjo, ne, sploh zaradi spovedi, ne, je točno prišel in menda je veliko povedal in seveda potem tudi spovedoval ljudi. Ne. Zdaj, kako je to zgledalo, nekaj te zdaj mene vprašati, še nisem bil to, bo treba vprašati koga druge. Ne. Ampak, je bil tam, ne? In so se čudili, pa kako zdaj, pa Kristina je rekla, pa pejte noter, spovedi pejte, ne, pojte noter, spovedi, pater pije noter, spovedi pejte. In pol so, ja, pa res, pa kaj. In pol so se, ne, seveda, zdaj pol ljudje pridajo ven, ne, pravi Boris, in začnejo meniti, ja, pa kako pa zdaj, kako bomo pa mi zdaj to župnikom našim pa škofom dopovedali, ne, da nas spoveduje zdaj neki pater Pi, pa slučajno bo še Leopold Mandić pršel, pa še sveti Šarbel, ne? Ampak kako bomo mi zdaj to dopovedali, ne? Pa pravi Kristina, čisto enostavno, nijemo župnikov, da bi nas povedovali in nad se ne čuditi, ne? Pravi, pa so se seveda še čudili, pa kako to pater Pi pa danes? Pa pravi, kako pa to, ne? Pa pravi Kristina, kaj se pa čudite, ker ne veste, da je šel Uroš patru Piju? Nekrte se ni čuditi. In to je ena od zgodb, katera nisi še niti začel ta enost duha. To je duh. Zaradi tega povedal sem samo o duh župnikov, ki imajo določen duh, ki jim da govorijo neke druge besede ali celo kot župniku, ki sem dal v Črnomlje prinesel tisto prvemu, pa je rekel, da že manj, mislim, že v osnovi je to neki duh zavajanja, duh laži, ki ga ne razpoznajo duhovniki dosti zaradi njihove. Zdaj lahko tako rečemo, jaz imam nekaj milost od Boga in mi je to dano po mojim naravnim, verjetno ne bi bilo možno, ne? To je nekako vsaj meni dokaj jasno. Ne? In
To je eno z duha. Nobeni nič vedel, nobenemu nisem rekel, še Jezuelu nisem rekel, Jezuel je šele danes vedel, zakaj sem jaz sploh šel k patru Piju. Da se šel točno s tem namenom. Da bo prisoten, da bo bil v spovednici, da bo ljudje spovetoval, pa ne samo on, in še celo rekel je, eno Boris mi je rekel, da je rekel, da bo bil več prisoten. Ni rekel, da bi bil skus, ni rekel, da bi bil edini, ampak da bo bil več prisoten. V naši molitveni skupini in sploh tudi za, bom rekel mu, že kakaj sporočila, ampak seveda tudi za spovedi. In zdaj lahko vidimo tukaj to enost duha, povezano z mano, z sestro Kristino, sploh tudi z Barbaro Bjučli, z prorokom dr. Vurjom. Vse to je en duh, torej ta duh Elija in Marijin duh, in seveda Marijin duh, ne? Ker duh Elija je Božji duh. Ne? Je pa sicer precej drugačen. So še drugi precej drugačni Božji duhovi, ne samo duh milosti od našega Gospoda. Ne? In lahko tukaj vidimo to povezavo, če hočemo mi biti kot osebe, na duhovni ravni in se duh prepuščati in dobesedno verjeti Bogu. In se mu prepustiti. To je mogoče malo težje obrazloživo, vsaj danes mi je to težje, bom videl, če bom drugič kaj to lažje obrazložil. Zaradi tega, ker imam bolj ta namen povedati. Ne? Torej, potem je bilo se naslednje vprašanje, ja pa kako bomo zdaj seveda duhovnikom povedali, da tam ne spovednici ni nobenega, menda je noter pater Pi, ne? In mi se zdaj spovedamo. Ne? Je rekla sestra Kristina, to ne bo tak problem, ne? Da duhovnikov ni in jih res ni. In jih ni za spovedovanje. Tudi če pridejo, se morajo pripraviti, morajo moliti. A ljudi je ogromno in vedno več jih bo. In celo lahko napovedujem, ker meni spet to ni težko, ker sem itak to že doživljal za Barbaro Bjučli, tole je slikarko, ne, tole je Jezus rekel, da je riše, ne pa tako kot pater Rupnik, ne, pa tudi, če se bo kjer slučajno malo ne strignal, bomo že to obdelali kdaj drugič spet in naprej. Ne, to je zdravilna slika. Mene zanima, koliko je bilo pa ozdravljen pri teh groteksnih, kakor se je izrazil en duhovnik, niti ni važno zdaj kateri, groteksnih upodobitvah patra Rupnika. On je sicer opazil črne oči, pa je opazil, da imajo, sploh mislim, da je tam, ko je grob blaženega Grozdeta, da so taki nosovi, dolgi nosovi, ne? To je groteksna, sprevržena umetnost, ne? Ni nobenih ozdravljen. Torej, če hočete biti, imate sliko sveta Faustine Kovalske. Imate tole, ogromno je bilo ozdravljen. V drugem Jezusovem prihodu. Ki je Jezus rekel, da bo veliko ozdravljen ljudi, ki bodo z vero prišli, da je to on rekel, da se mora to sliko narediti. Torej, to bo mogel še posebej povedati. Veliko bo ozdravljen. Ampak v prvi vrsti, je pa najpomembnejše razumevanje, da je spreobračanje ljudi k veri največji, daleč največji čudež. In jaz poudarjam, spreobrnitev, ozdravljenje, lahko prihaja potem, vemo, da pride tudi lahko prej, tudi po molitvah koga drugega. Poznamo to zadeve, ni nam tuje. Ampak je najpomembnejše, daleč najpomembnejše in ozdravljenje prihaja potem praviloma z spreobračanjem. In to je najpomembnejše. Pa, ker sem že seveda v tem duhu, pa se že doživljal tudi z Barbaro Bjučli, tole slikarko prerokinjo iz Amerike, ki je bila seveda povabljena k Janezu papežu Pavlu II. In papežu Benediktu in se je dopisovala. In je bila ta slika za sporočilom Janez papež Pavel II. Jo je blagoslovil, potem je šla nazaj v Ameriko, ker je bilo toliko že ozdravljen. In tudi s prorokom dr. Vurjom,
da pada dež samo tam, kje smo mi. In napovedujem, da je eden izmed čudežev, ki bodo vidni vsem. Dež bo padal. To je duh Elija, seveda, da ne pozabim povedati. Ne? Dež, ki bo padal, določenega momenta, bo padal sam tam pri cerkvici, sam tam pri srcu, samo tam pri hiši, mogoče bo šel še en meter ali dva na sosedovo, tri že dvomim, ali pa recimo tri metre in nekjer druge. To lahko že naprej napovedam in to brez dvoma, da bi se tako zgodilo. Niti najmanjšega dvoma ni. Upam, da bo kater imel fotoaparate, pa da bo pa to začel, da bo snemal, da bo se bo videlo tako pri proroku dr. Urijo, ko so posnetki, ko se vidi, kako samo tam pada, ki je on. Ne? Se ste me verjetno že gledali. Ne? Upam, da kjer spremlja tudi proroka dr. Urija, z njim je duh Elija pred gospodovim strašnim povratkom. Ker jaz dam bolj malo, na žalost, o njem in kaj mu gospod pokaže. Ne? Ker to je praviloma strašni duh. Ampak, to je tudi duh spreobračenja. Ker je Janez Krstnik imel isti duh. Ker je Jezus sam začel z istim duhom. Ker sajte se, nebeško kraljestvo se je približalo. Torej, to je isti duh spreobračenja. Ne? Mislim, da je to, zdaj, to sem zaenkrat zvedel, zdaj te podrobnosti se verjetno bomo še kaj zvedel, pa še kaj povedal, ne? Ampak je strašno interesantno. Torej, eksploziv sem dobesedno pripeljal v Slovenijo k nam, ne samo to je duhovni eksploziv. To je duhovni eksploziv. To je eksploziv spreobračanja, kesanja. Ne? Pa trpi, je znan takšen eksplozivni, karizmatični duhovnik. Pa seveda, sem že prosil Boga očeta, da nam pošlje tudi svetega Leopolda Mandiča. Sveti Šarbel je pa že prisoten in verjamem, da bo itak, mislim, edino logično, ne? Da bo spovedoval tudi Sveti Šarbel. In ljudje bodo videli, da je to res. Tako kot tista gospa, pa, ko je prišla ven, prva je rekla, pa se je res noter, pa se je res noter. Meni je šel tudi z roko, se je nekaj dogajalo, mravljinčasto toplo, ne vem kaj. Ne? Jaz sem ga prosil, da ne bo tako, da bo ljudje vedeli, da je notra. Da ni nobene dvoma. Da se bodo spovedovali. In je pater Pij rekel, da bo več prisoten zdaj pri naši molitveni skupini. Torej, vemo, da bo zdaj prihajalo vedno več, ogromno ljudi, pripraviti bo treba marsikaj. Tudi še kakšen dodatno WC, druge, mogoče tudi verjetno bo potreba tudi še kakšno dodatno spovednico za te svetniške spovednike, ne? Ampak če smo mi na te ravni enosti z Bogom, potem je to za nas nekaj čisto normalnega. Čeprav za mnoge duhovnike, laj pa une pa sploh ni, ne? Mislim, za ker je druga pa sploh ne. Ampak za nas je to kot halo, dobro jutro, ne? Dobro jutro. Ja, s patrom Pijom greš, se meniš, ga prosiš. In če ga ne prosiš egoistično, če so tvoje prošnje namenjene k svetosti, k spreobračanju ljudi, k sanju, potem se to tudi uresničuje. Drugo je, če imaš nekaj, bi zadel za loto, bi, ne vem, rad imel tisto manekenko, bi rad imel takšen avto, še posebej kako luksuzno hišo, pa to so brezveznarije, ne? Duhovno dokaj precej nepomembne stvari. Ne? Izhajajo iz napačnih motivov. Dokler to ne izhaja iz motiva po kesanju in spreobrnenju. In to je en duh. Da kako pride do takega duha? Ja, seveda, z posti, molitvijo, do lahko 40-dnevni, upam, da bom jaz kmalo začel spet s svojimi 40-dnevnimi posti. Upam, da pa bi
Vem, da bi lahko pri Kristini začel, tam bi lahko imel resne 40-dnevne poste. To bi se dogajali čudeži, ko so se dogajali čudeži tiste čase, ko sem imel 40-dnevne poste, ko nekaj dni ni bilo čudeža, pa sem že čudno gledal ali pogovora z angeli ali Jezusovega prihoda pa učenja ali pa že čudno gledal, me bo kaj pa zdaj to, ne. Ampak dejansko pol moraš iti na pot spet, ne. Ko nekaj časa, ko te učijo. Ne? Ja, kaj ne bi še povedal? Ne? Excuso, karabinerji, eksplozivo, la macchina, autostrada, Slovenija, eksplozivo, autostrada, Italija. To mi je vedno smešno. Ampak duhovni eksploziv sem pa pripeljal, ne? In pater Pi bo zelo veliko prisoten v spovednici. Bodo se že ljudje navali. Bodo že videli, da je res. Jaz sem ga tudi prosil. Ne? In točno, vtorek smo bili, tisto uro po svetem pismu se je izpolnilo. Tisto uro. Popoldan smo bili tam, popoldan smo imeli molitve, tisto uro je bilo izpolnilo. Vse se je izpolnilo. Mislim, ker mi smo itak iz človeškega stališča, jaz nisem imel dvoma, ne? Zame to ni dvoma. Jaz sem vedel, da se bo to izpolnilo. Samo iz človeškega stališča smo mi ljudje seveda taki, aha, zdaj jaz to prosim, ok, pater Pi, jaz sem prosil, on je to zdaj vzel na znanje in zdaj, ja, bomo zdaj videli, kdaj se bo to uresničilo. Se ne vemo, če se bo to uresničilo letos, drugo leto, čez 5 let, 10 let, ne vemo, ne? Ampak ponavadi pol prija tako zecom oglobarjo, ko se mi tak rekel, le, se bo malo in pol bomo počakali, kdaj se bo. Ma ne, točno tisto uro se spolni. Točno. Takoj se izpolni. To je pa naša ali moja, ali mislim, da imate drugi tudi podobno, ne, ta človeški napačen vidik, čisto človeški sodnik, ja, sej bo, sej, mi smo taki, ne, sej bo, ampak kdaj pa bo, pa ne vemo. Naša percepcija časa, pa tega, kaj mi dojemamo, je še vseglih precej človeška. In nisem niti razmišljal, da bi bilo to takoj. Kdo pa razmišljate takoj? V torek sem bil popoldan, prvi torek pa sredo sem bili. Torej, sem bil v torek popoldan prvič pri pater Piju in popoldan so imeli oni molitvena skupina, ne? In je prišel pater Pi in potem spovedi in tak dalje. Kdo bi zdaj to vedel, da se bo i takoj izpolnilo? Ne? Jaz sem vedel, ja, bo se izpolnilo. Dobre, sestra Kristina je vedela, ne? In rekla, kaj se pa čudite? Ja, Uroš je pre patro pijo. Nimate se kaj čuditi. Ne? Ampak iz našega človeškega zornega kota je pa to... Ja, dobro, vsej mi nekateri vemo, da je to tako. Ne? Ampak enkrat v bodočnosti, kdaj bo pa ta bodočnost, pa ne veš. Takoj, že zdaj. Aleluja! V slavo Bogu! Slavo našemu očetu, sinu Jezusu Kristusu in svetem duhu. In pripeljal sem dobesedno nazaj iz Italije duhovni eksploziv. In ta duhovni eksploziv z svetimi spovedniki, sveti Leopold Mandić, sveti pater Pi, sveti Šarbel, bo bil po molitvenih skupinah. Tudi ker že zdaj nijamo duhovnikov, sploh za spovedi, ker je preveč odi tudi že zdaj, če že pridejo kdaj sveti mašam, da bodo bili prisotni. In bodo bili prisotni. In bodo se nam javni. In bodo pokazali ljudem. No tudi, če tam v spovednici ni nobenega, da bodo vedli, da so tam. In se bodo tudi čudeže dogajali vsem tem ljudem. Praviloma so vsi ti ljudje že itak videli veliko čudežov, tako da to ni nobena tajnost, nobena novost za nas. Ne? To je v bistvu naše življenje. Kličem seveda k tem tudi vse ostale, da se spreobrnejo, da iščejo Jezusa, tako je rekel tukaj, ne, kaj piše tu od spode, kjer še nima, ne, iščite me z vsemi svojimi srci.
Torej ga morate iskati. Z vsemi srci. Če ne, bo hudo. Hudo. Zelo hudo. Bolj hudo, ko sem jaz zdaj povedal. Veliko bolj hudo. To se ne da niti povedati. Ker mi teh zadev, če niso komu dane osebno, je težko to razumeti. Težko. Ni tako meni, ko sem šel dol, ko sem povedal, ja, sej bo, patrpi, bo prišel spavljati, bomo, ampak to ne vemo, kdaj bo. Bo to letos, bo to drugo leto, bo čez 5 let, bo čez 10 let. Ne. Tisto uro je bilo izpolnjeno. Tisto uro. In točno to, kaj sem jaz prosil, ker smo v enosti z Bogom, tudi z sestro Kristino, tudi potem z patrom Pijom, z vsem tem, zakaj se še jaz leta, ne me vprašati. To je tudi za me del skrivnosti. Sem pa že posnel en video, nisem ga pa naložil, ker bi star, bi pa že eno 3 tedne, pa bo kmaljšo gor, bom ga dal ven, kjer so angeli rekli, kako sem že v nekaj videu napovedal, da se iz nebes sporočilo, da mi bo Bog Oče dal žezlo, železno palico, da jo bom sprejel od Boga Očeta. In kaj to pomeni sveti iz svetopisemskega stališča? In speti, probat poizkušati, ne z egotom gledati, ker je to itak napačno v osnovi, pa dobro, mene so šli že itak 4-krat recimo obit, ne? Pa vidimo, kaj se dogaja tudi slovensko policijo in Sovo, da nam pošlejo, ne? Eksplozijo, karabinerji, la makina, pa take zadeve, ne? Torej, neke ego, bi res rekel, so mi že dokaj, bom rekel, ga imam bolj malo, verjetno še nekaj, moram se še kasati, še malo ga še imam, ne? Ampak je bolj ta duhovnost izražena. In kaj ta duhovnost pomeni? Torej, naj povedam, prvič javno, da ja, je sporočeno, angeli so sporočili iz nebes, da mi bo Bog Oče dal železno palico. To pa pomeni, da ne samo da si, bom rekel, imaš preroške zadeje, da to mi je najbolj važno. Ja sem v gospodovi vojaški hierarhiji, to je za me najpomembnejša zadeva, torej to je Mojzesova skupina, to je skupina levitov, da tako kot se piše v Malahiju 3, z prorokom dr. Vurjom, in potem celo eden izmed sodnikov in na koncu eden izmed tistih, ki jim je Bog dal železno palico, da bodo lomili, kakor lončar lomi posodo lončarjevo. In to se že itak videlo potem sem tem, kar mi je Bog dal, da sem mogel soditi zmasakrirane katoliške duhovščine. To je bilo takrat, ki je mi to dalo za razmišljanje. To govorim zaradi tega, da bo mogoče še kdo drug začel tako razmišljati, ker tako razmišljanje potem pripelje očitno do svetosti. In treba vedeti, kaj so te časi, ko se približuje nebeško kraljestvo. Da je ta odpad ogromen in da je ta duh Elija prisoten veliko bolj, ne? Duh Elija je pa seveda strašni duh. Zato je potem tudi ta logična povezava med nekaterim bom dal železno palico, da bodo izmed narodov, da bodo lomili, ne kako lončar lomi posodo, pride v ta kontekst pomembno do izraza. Zdaj tega teologi pa te ne znajo obrazložiti, zaradi tega, ker ne znajo obrazložiti verjetno niti kaj se dogaja pri preroku dr. Urijo, pa še kje druge ne, še tudi za Medžugorje ne, pa tak dalje. Ne? Kaj še le kaj takega? Ali celo podobnega. Ampak mi pa moramo biti duhovno osveščeni, zaživeti duhovno in videti in testirati duha. In tako zaživeti.
In sploh, seveda, tisto mladino, ki jo bom jaz učil, ki bojo se začeli, pa zdaj enkrat rojevat, ne. Mogoče so se sicer že, se ne vem, no. Ampak tu nekaj, tu je zdaj obdobje, ne. Tu je zdaj obdobje, sem sem rekel, ali se to lansko leto začelo, ali se bo letos, ali zdaj, ne. Pol, ko bom bil starejši, ko sem jih videl. Ja, še kaj spomnim. Ja, res je bilo, mislim, neverjetne zgodbe so, ne. Torej, zdaj tudi tisti se posluša me praviloma tudi tisti, kjeri to zastopijo, te zadeve. Upam, da tudi kjeri ne zastopijo, da bojo počasi probali začevati razumevati in se spreobračati in resnično iskati Jezusa. Iskati ga. In tudi povedati drugim, da seveda temeljna osnova je, da ne sprejemate Jezusa na roke. Jezus je kralj kraljev, gospod gospodov. Jaz se ne predstavljam k njemu priti, že itak doskrat pridem v kavbojkah k njemu, ne. Ampak meni je grozljivo že to. Včasih sem prišel, vse se ve, kaj imaš vsak dan, ne, sveto imaš vsak dan, pa se oblečeš kavbojke. Ampak meni je bilo grozljivo že to. Ampak videl sem pa duhovnika, ko je imel tam, pa daval obhajilo, one pol riti se je videla ven puncem, ne, sred poletja. Dobesedno, ne se lažem, ne, pol riti je vam gledalo. Mislim, ni mi jasno. In kaj pol pričakujejo? Kaj pol pričakujejo? Pohvalo Boga, ali verjetno hujšega. Videl sem glih eno zadnjič, bom pogledal še enkrat o Patru Piju, kaj je on povedal o modernizmu 100 let nazaj. In mu je Jezus naročil naj poveda svojemu spovedniku, kaj se bo dogajalo, ko je videl modernistične duhovnike pred 100 leti. Kakve grozodejstvo, kakve grozljive stvari. Kako je Jezus trpel zaradi tega. In seveda, nažalost se tukaj zdaj ločuje. Dela se že, seveda, to Marija dela to novo cerkev, ki je bila meni pokazana. Ko bodo svete maše prepovedane. Pa se so že itak hteli v predlogu zakona. Te lažni katoliki nam naredi. Ne? Pa ne bi rekel, da ne bi to naredila nekdo drug. Ma ne, pa to so te lažni katoliki spelali. To novo sordo SDS-a pa NSI-a. Naredil, ne, mimo grede, če glike je rekel nekaj zadnjič, ko me tako to malo zanima, ne, o volitvah, ja, apsolutno prirejene pse. In Janša nastavljen, da bo vodil. Vse sem vam vedno povedal, Janša mi je pokazan kot največje zlo v Sloveniji. Tista, ki vodi bo v zadnju. In še celo več. Tista, ki bo dal določenega momenta. Zdaj, lahko se je že zgodilo, to ne rečem. Lahko se še bo. Nisem videl točno kdaj, da me odstranijo, da se me ubije. Verjetno je pa to že itak že bilo že takšen nalog. Ne? Ampak dobro, nimajo moči nad mano, to apsolutno da ne. Vem pa, da ima tu nad mano mojo smrt naša mati Marija. Pa se pa lahko mislimo, kaka bo. Ne vem, Bog mi še ni pokazal. Tudi si jo ne želim videti. Ne želim si jo videti. Ampak sumim, da ne bo to ravno čist tako nedolžno. Ja, ne vsem slavo in čas Bogu. Ne? Torej, pridete k svetim mašam. Ampak pridete z srcem, ki se je pripravljeno skesati. Ker drugače vas bo itak odbijalo. Tudi, če bodo kjeri poslušali. Ne? Če ne boste prihajali, to je zdaj ne za tiste, ki itak vejo, kaj govorim, ki itak vedo, kako je biti pri takih svetih mašah latinskih in sploh v Mariboru z molitveno skupino, sploh.
vas bo avtomatsko odbijalo, ker ste drugega duha. Torej, pa že tukaj lahko človek čuti povezavo, na kateri ravni je duhovno in ali se je pripravljen kesati, spreobračati, ali ga določena stvar privlači ali odbija. Ne gre drugače. To je to. Torej, gospodje župniki bodo pač sprejeli, nima kaj drugega, ne, kot da naš sveti pater Pij, da je v spovednici, pa tudi Leopold Mandić, pa tudi sveti Šarbel. Ne? In da bodo z nami, da nas spovedujejo, da nas vodijo do poti do svetosti, v slavo in čas Bogu. Ne? Torej, to je bilo to. Vse sem dosti govoril. Vse sem že parkrat ponovil. Še kaj pozabil? Ne vem. No. Ja, ne, probajte še komu drugemu, ampak se pravim. Veliko ljudi bo prihajalo. Vemo. Mar se kaj bo treba še pripraviti. Mar se kaj se bo pripravilo. In... Tako bodo videli mnogi, ne, tudi pred razsvetljenjem ali po razsvetljenju, ne, stanje svojih duš, če se malo zdaj tukaj stavim, ne, ko bodo prišli na takšen svet prostor, tako izmoljen z takimi osebami, katerim je določena stvari, ki se nekateri vejo razkrite ali ki se noter, ki bo tam tudi sveti pater Pij, sveti Leopold Mandić, sveti Šarbel, pa še kdo drug, se tudi drugi prihajajo, svetniki. Naša mati Marija, seveda, absolutno, ker to je pod njenim okriljem. To je vse pod okriljem naše matere Marije. In bodo tukaj lahko se videli, kje so v stanju svojem duševnem kesanju in svetosti. In tudi, kdor bo hotel, jit po poti napredovanja duhovnega. Ne samo po tisti, po nekateri, ki so recimo z mano, ki me tak pa me prosijo, pa pol vidijo, vse ne vem, če sem na video, ali nisem videl, vse niti ni važno. Aha, vse sem dal, ne, tisto, ja, vse to za mene niti ni to dokaj nenavadno. To je za mene čisto normalna stvar, ne. Pokazati eno desetko moč rožnega venca in on je še zdaj, Miha je še zdaj čist, on je na drugem svetu. Zadnji smo bili gor, je rekel, zdaj, daj, včeraj, predvčerajšnjem smo bili gor, prnem, je rekel, veš kaj je čudno, včasih sem imel še muhe, ko jih drugi nisem imeli, po zimi sem imel polno muh, ko bi mogel hibernirati, sem imel jaz polno. Pravi, zdaj tudi več muh ni. Mačka pridejo k meni, ena mačka pravi, ko nikdar ni prišla k meni, vedno sem me izogibala, zdaj skoči v mene, da jo božam. Pravi, tudi več muh ni. Ko se to stanje, samo to je moj protektorat in to je avtoriteta nad demonskimi silami, je ena zadeva, potem je pa, to pa ni avtoritete, to je pa praviloma molitev in pomoč dušam. To so dve zadeve, ki se tam dogajajo v tisti hiši in okoli tiste hiše. In seveda teh zadev praviloma ljudje niti ne razpoznajo. Ne? In pol se lahko to dogaja. Nič novega za mene. Ljudje pa seveda praviloma tega nočejo. Ne? Sploh tudi tega spoznanja nočejo. Še za enkrat. Lahko pa povem, da je rekel, da so tam okoli njega vsi za čuda, mi se prav čudimo, okoli Maverlena, prav tista njegova okolica, da so... No, ajde.
da so, da so vsi prav veseli, da je bil pri latinskih mašah. Torej, se vidi, da, da ljudje se težko spreobračajo, ampak če pa nekdo pokaže neko drugo pot, so pa jo so bojo pa pripravljeni lažje sprejemati zaradi tega, ker to je to, ne, kaj boš drugim povedal, kaj tebe, kaj bi te imeli pa za bedaka, da v današnjem cajtu, nenormalnem cajtu, si ti normalen, če nisi normalen. To je to. In taki, ki smo dobesedno bistveno bolj normalni, bistveno več se zavedamo vseh teh duhovnih stvari, taki smo za ta svet, za te ljudi nenormalni. In pol, če nekdo drug pokaže neko spreobrnenje, neko tako, ja, pol so, aha, pravi, sem še presenečen, kako so nekateri to, da sem je pri latinskih mašah, pa da sem se spreobrnil, pa to, da so to zelo dobro sprejeli. Torej so se pripravljeni nekako v dušah dejansko iti po poti kasanja in svetosti. Torej, oče mi bo dal železno palico, ja, v enem videu sem to, bom ga, je že posnet, sem ga nisem dal ven. Bom ga čez eno par dni bom dal ven. In kaj to prenaša? Ne vemo, recimo, ne. Zdaj, da ne bo kdo mislil, da je zdaj, pa vse vem, da, da je ne, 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 ni tak, ne. Tudi približno ne. Ampak pri Bogu je obrnena logika. Če je dal Bog meni zasoditi zmasakriranje katoliške duhovščine v Sloveniji, to pomeni, je to vrhunec, vrhunec vseh sodb. Vseh sodb. Pri Bogu je ta logika obrnjena drugače od človeka. In ni tega. Ne? To ni zdaj, kot pravim, sodnik, kot ustavni sodniki, ko zadržijo tisto o cepivih, pa to noter v predalih, ker se bojijo politike in tak dalje. Ne? To niso te sodniki. Ne more biti ustavni sodniki to, kaj Bog pravi, da, bo, da postavlja sodnike. Ne? To je čist nekaj drugega. Popolnoma nek drug duh. Popolnoma drugi ljudje. Mislim, lahko bi celo isti ljudje bili, lahko bi celo ker posameznik od teh sodnikov, ampak ni, zaradi tega, ker je drug duh, ker grejo za nekaj drugimi zadevami. In seveda se pa še navadne politike bojijo, ne? Vse to je dokaj razumljivo. Da ne rečemo še vseh drugih zadev, ne? Še kaj bi povedal? Ja. Veselimo se v Bogu, ne? Veselimo se iti po poti svetosti, po poti kesanja, spreobračenja, klicanja k kesanju, klicanja k spreobračenju. Za spreobračanje duš se gre. Ne samo za čudeže, ali pa eksklučno za čudeže. Ne. Tako kot Janez Krstnik, tako kot Jezus Kristus, tako kot v današnjih časih prerok dr. Ur in tako kot je meni dano. Kesanju in svetosti. Klicanje kesanju in svetosti. Nebeško kraljestvo se je približalo. Marija, naša mati, ni očetu Špeliču rekla, Uroš, ti kriči edini, ne vsi mi. In kdo da? Ja, upam, da bo pa no še kjer drug, no, počasi. Začel kričati, kesajte se, nebeško kraljestvo se je približalo. Bo težko. Prerok dr. Vor, upam, da bomo ga povabili čim prej Slovenijo, bomo zopet, sem ga itak že jaz, ne? In da ga bomo pripeljali v Slovenijo, da Bog ne udari te dežele z prekletstvom, ker bo udarjena z prekletstvom. Itak je že. Zaradi vseh te morije otrok sem itak to obrazložil. Zakaj?
In zakaj je sodba o zmasakriranih duhovnikih? Ker nam Bog da pol to razmišljanje. Ne? Zdaj, kdo seveda hoče razmišljati. Ampak bo še bolj. Tako kot je bila Indija, udarjena z hinduizmom, torej to je satanizem, čaščenje Kalije in vseh teh drugačnih tisočih bogov. Ne? To so demonske zadeve. Slovenija bo lahko udarjena z prekletstvom v bodočnosti. In se bo tukaj resnična cerkev Jezusova tako zelo zmanjšala, da bo dobesedno samo enih par takih molitvenih domačih hiš ostalo. Tudi to je možnost. Da ne rečemo, da je možnost dokončnega izbrisa katoliške vere zaradi odpadlih ljudi in odpadlega naroda. Pol se pa itak vedeti, kam grejo vsi te, v peklo. Ja, in nažalost smo v naših familijah itak tako. Ne rabim gledati druge, ne, tudi če moje hčerke niso do zdaj spreobrnjene, se neke sajo, živijo moderno, modernistično, kot večina drugih. Torej, da ne bi kdo mislil, da moram zdaj jaz vsak naj pogleda okoli sebe, doma, pa ima dost takih primerov. Ne? Nažalost. Dobro, zdaj pa res dost. Bog vas blagoslovi. Bog blagoslovi Izrael!